Kaj nam bo prinesel zimski solsticij in zakaj je zate to pomembno? Zakaj je pomembno, da v tem trenutku prisluhneš tej video vsebini? Zimski solsticij je nekaj tako zelo posebnega in nič ni podobnega zimskemu solsticiju. Zakaj? Mi to vsi vemo, da je to najdaljša noč v letu. Pa vendarle, kaj to pomeni na energijskem nivoju, bi te rada malce pripravila, zaradi tega, da res lahko 21.12. od tega solsticija ti manifestacijsko dobiš kar se da veliko. In sicer zimski solsticij, torej obnovimo, ima torej najdaljšo noč v letu. Ampak kaj to pomeni, da je noč najdaljša? Noč ima drugače zelo, zelo fajn energija. Veš zakaj? Te dolgi večeri in zdaj v tem primeru najdaljši večer so zelo, zelo polni eteričnih energij. Zaradi tega, ker mi, ko je večer, počivamo, zaradi tega, ker ko je dolga noč, razumeš, se predvsem poglabljamo vase in tako naprej, s tem aktiviramo veliko dostopa do svoje duhovne modrosti. In kadar to delaš, ko si bolj v miru, ko bolj počivaš, ko bolj meditiraš, ko mogoče tudi le časa spiš, takrat se seveda cela zemlja na kolektivni ravni tukaj, a ne v Sloveniji, popolnoma umiri. Kadar je tak mir prisoten, moraš vedeti, da eterične energije in seveda posledično tudi eterična bitja lažje potujejo. Zaradi tega bi ti rekla, da v tem času, torej jaz bi rekla, kar v celmu tednu zimskega solsticija naredi več stvari. Prva stvar je, več pogovora z angeli, a ne? Jaz bi ti svetovala, da vse tiste želje, ki jih nekako imaš, sploh zato, ker smo nekako pred zaključkom tega leta 2022, pa da prije 2023, naredi neke pogovore meditacije z angeli. Angeli resnično potrebujejo, veš, to je zakon svobodne volje, tvoje dovoljenje, da ti lahko nekaj prinesejo, da ti lahko pri nečem pomagajo, ne smejo posegati noter, če ti ne dovoliš. Zato je zelo dobro, recimo na večere, solsticija sodelovati z angeli in povedati, prosim, tukaj mi pomagaj, podprite me. Ampak seveda, če ti daš nek pogovor van iz sebe, zelo dobro, da znaš tudi poslušati nazaj. In to je najna druga točka. Druga točka je prisluhniti angelom in eteričnim energijam. Ob zimskem solsticiju angeli lahko še bolj, recimo, sproducirajo angelske znake, ti dajo vodstvo, razumeš, ti dajo neke usmeritve, ampak to je včasih lahko zelo skrito. To pomeni, da je to tisto, kot je rekel mali princ, bistvo je v čem nevidno. To pomeni, da ti lahko te znake res nekam subtilno nastavijo in zelo dobro je, da ti znaš to pogledati. In v tem tednu bi zelo rada, da res pogledaš, kaj ti angeli svetuje, kakšni znaki se ti pojavljajo, ali preko, ne vem, kakšna televizija, preko zunanjega sveta in tako naprej, ker lahko dobiš odgovor za življenjsko poslanstvo. In to je najina tretja točka. Raziskovanje sebe, raziskovanje svoje duše in raziskovanje življenjskega poslanstva. Ko se bo to leto zaključilo, prihajamo v leto številka 7. Veš, kaj to pomeni? Sedemka je zelo zanimiva, zelo dvojna številka. Po eni strani je fajn številka zaradi tega, ker je številka duhovnih učiteljev, mistikov, čarodejev, meditacije in tako naprej globokega duhovnega raziskovanja. To drži. Ampak po drugi strani je pa številka lekcij. Ogromno, ogromno lahko drugo leto pričakujemo ljudi, ki bojo stopili v življenjsko poslanstvo, veliko bojo v sebi prebudili teh moči, a veš, teh eteričnih moči, veliko bo duhovne modrosti, po drugi strani pa ljudje, ki so se nekako mečkan ujeli v svoje okoliščine, se bodo soočali z lekcijami. Zdaj pa definitivno nočemo, kaj praviš, tega pola lekcij, hočemo rajši ta prvi pol, tako da jaz bi ti rekla, da se daj poglobiti, kako lahko tebi duhovna rast pomaga pri tvojem življenjskem poslanstvu. Ali že veš, zakaj si tukaj na planetu Zemlja? Kaj je tisto, kar želiš deliti z drugimi in da seveda obogati tudi tvoje življenje? In ravno v takem tednu solsticija lahko na to temo meditiraš, si postaviš cilje za leto 2023. Seveda je praznovanje zelo pomembno, tega se zavedam, ampak če le lahko v kombinaciji s prijateljstvi, praznovanji in tako naprej, hkrati tudi si zagotoviš dovolj tišine in dovolj trenutkov miru. A veš, zato, da ti meditiraš, da si res postaviš, kaj bo zame leto 2024, bi bila to zate popolna zmaga. In v tem tednu solsticija se to da slišati, se to da delati. Tako da jaz mislim, da je čas za en tak novoletni obred, za neko tako introspekcijo in ravno to podpira solsticij. Močno bomo imeli prisotne angele,
kot so nadangel Orion, zvezdnati nadangel svetlobe. Prisoten bo tudi nadangel Mihael močno, ravno zaradi tega, ker on je vedno tisti, ki želi človeštvo obvarovati pred čemerkoli slabim, zaščitnike in v letu sedemke, kor se bojo energije vihravo menjale, ne hoče spet stopiti ob stran. Seveda so še vsi ostali, ampak definitivno je sporočilo za leto 2023 že tukaj, torej to pomeni ob tem solsticiju in zdaj sem ti predala par smernic, kaj delati. Seveda bomo tudi mi imeli številne priprave na leto 2023 zaradi tega, ker se zavedamo, kako pomembno je to. Solstici, meditacija, novoletna meditacija, ekspres meditacija, potem bomo imeli portale 1111 in Neil Donald Walsh. 20. januar 2024, jaz mislim, da ima ni za nas zelo, zelo pomembna sporočila, ampak early bird se že izteka. Vse to in še več iz našega ateljeja. Naklikaj si povezavo, izberi svojo čarovnijo, zato da bo leto 2023 za tebe magično. In absolutno ti to tudi želim. Do naslednjič te lepo pozdravljam.